Dobar dan, po dolgem času danes spet na prostem, danes z mano, kot vidite tukaj, en prav prijeten možakar. Tuhto sem, kako naj te predstavim in sem se spomnil, da bi lahko bil avtor komedije. Ne? Ne? Ja, avtor, to je super ime. A veš, ker forating glasbenik, pisec, scenarist, igralc, ko je vse živo, ne? Ko je vse živo? Avtor komedije, živo, ne? Jure Karas. Živo, jaz sem Jure, avtor komedije. Živo? Dober pick-up line, ali pa zelo slab. Stari, ne. Po moje je slab, tako kot jaz pika pa delam, pustimo raje to. Okay. V glavnem dan se tukaj pogovarjava... Ti tudi zgledaš, tako kot zgledaš, ne, mislim, deva ne zanemarta. Ja, fantastično, vem, fantastično. Hvala. Fantastično, lepila si je. Ja, izjemno tak. In še lepši tale, no, pustimo. Conan O'Brien, če bi se res razpustil. Ja, ali pa Ed Sheeran sem včas predstavljal, pižamamo pa neke trumblebleble iz nekih vikingov, ali ko jaz vem, ko je enih serij, ko jaz nagledam. Nijem tatujo, ampak danes nismo tukaj zato, da se pogovarjamo o mojem Persiju, ampak zato, da povemo kako o komediji. Namrva je tmin stari tega, kar se zdaj dogaja tle v Sloveniji in to je, kaj dogaja, ne? Stari, kaj dogaja v petkih, ne? Sobotah. Sobotah, karkoli, v petkih, ko sem rekel, v petkih, dobro. Ja. Kolegi mi, so mi rekli, da moram reči, da je to zdaj the best, ne? Da je the best, da je po dolgem cajti spet satira v Sloveniji. Kaj je tvoja vloga pri kaj dogaja? Sem kolege prenašaš. Ja. Ne. Moja vloga pri kaj dogaja je scenarist. Ta siten, ki ima roko načeloma nad lokom odaje, se pravi, in pišem in nekak... držim to, kaj je generalni štih odaje. To je the best. Se pravi, scenarist, velik... živo Marjana! Čau! To je Marjana. To je tam odzadi, že daleč. Rada se vozi s kolesom. Marjana je super, gospa. Ja, krasna. Scenarist, se pravi, a vse pišeš sam, ker v preteklosti vemo, da so to pisali tudi drugi. Ne pišem vsega sam. Imamo, se pravi, moj dobri prijatelj, kolega iz benda Igor Bračič, je seveda tudi poleg. Tilen prebode kakšno vsak segment, se pravi Miha Brajnik, Admir Baltič, vsak naredi en svoj del. Tako da, ampak ja, imamo precej razparceliran, pa se tako, kot pravim, pa jaz malo zamorim vsem po vrst kvaše, kako kaj, pa se nekako to sestavlja eno celoto. A si pa v bistvu v funkciji headwriterja, mislim, deliš naloge? Da, mislim, da je to, mislim, headwriter in writer, no, mislim, ker... Jasno, v Sloveniji smo pa. V Sloveniji smo, tako. Ne, a mislim, a deliš naloge ali postaviš koncept ali glede na to, ker pride, pa ali sestaviš koncept? Ne, lej, se koncept malo mi postavljen, a ve, pa tudi tako nam zdaj pameten, mi tole v tej zasedbi, ne, se pravi, stilno in z mano počnemo od septembra lani, se pravi, basically zdaj smo v drugi sezoni, se pravi, mi na začetku sezone smo pač postavili nek ground koncept, kaj bomo približen imeli, probamo se ne držati tega kapijan splota, ker se mi, ne vem, zdi se mi, da v trenutku, ko začneš sam sebe omejevati, se pravi, če imaš svojo avtorsko oddajo, pa si zdaj postaviš rubrike, ki nujno morajo biti, si lahko v bistvu malo pluneš v skledo, tako da itak sprot spreminjamo stvari, ampak recimo na začetku sezone smo postavili nek splošno ogrodje, ki se ga recimo teh 12 kosov, kakor je sezona, pol probamo držati, tako da ni zdaj vsakič sprot postavljanje na novo, vemo, kjeri elementi so, ampak rečemo, da vsak ponedeljek določimo, kaj so osnovne linije, kamor bomo šli, pa pač to realiziramo do petka. No, vsi glih to, nisem mislil ta koncept, veš, da je už malo teraso dal za otvoritev, ne, ampak, ne vem, ta teden se je nekaj zgodilo, ne, in pol poročati, mislim, vsak prinese svoj material ali se skupaj izmente, ko bote govorili v tem tednu, v tej oddaji? Najprej se za generalne teme se skupaj izmenimo, recimo za news se itak sprot piše, glede na to, kaj se dogaja, veš, kaj itak je dinamična oddaja, veš, idealno za tako oddajo bi bilo, da se posname res isti dan, ne, pač, ok, mi imamo tako, da smo večer prej, pa pač glede na to, da je vse en vikend, se ponavadi nas ne prehitijo tok dogodki, ne, ampak vse en, ja, se pa tudi kdaj zgodi, da te kakšen dogodek prehiti, ampak, ja, news se itak sprot piše, no.
To je res, ja. Ampak pol kje pogrešate recimo to svobodo, da lahko rečeš, danes se je zgodilo in jutri bom takoj dal. Ker recimo objavljate tudi na družbenih socialnih omrežjih, jaz znam, kako se to prav reče. Družbena je, mislim, da najboljši izraz. Ja. Kaj je kao širši, kaj družabna. Kaj pa je? V glavnem objavljate tam, ampak tam objavljate kontent vsebino, kakor ste jo naredili za oddajo že, ne? Ja. Ne pa tisto, kakor bi jo lahko izstrelil. A ste kdaj razmišljali tudi, da bi delali to aktualno, se pravi, da bi imeli recimo Twitter format, ne? Da bi kdo šale pisal, zakaj dogaja? Zihar bi lahko, ampak tako v trenutni zasedbi in časovni zasedenosti ne vidim še tega momenta. Mislim, po moje bi rabil več ljudi. To je pa problem RTV. Hence, ja. Več denarja. Hence, pozab. Ja. Normalno. Ja. Ampak ja, absolutno se strinjam. Mislim, spok zdi se mi tako zdaj v smeri, kamer gre oddaja, ker je dobil nek traction, mislim, se ga imel že prej, ne? Ampak se mi zdi, da je zdaj ratel nek mičken relevanten moment v slovenskem medijskem prostoru. Bi bilo ful logično, da bi imel tudi to. Ja, sam to nažalost ni na vas, ne? Ampak na uredništvu. Bom premislil in ukradu. Ja, hvala. Ukradu? Mislim, ukradu. Stari, to. Ok, ja, greva lahko na to. Seveda, ne, tudi mi tega ne moramo jeti, slon in sadež in cela zgodovina vajena, izjemna kapa dol, ne? Sta naredila izjemno velik za slovensko glasbo. Sploh... Izjemno, jaz mislim, da se premalo se govori o tem, kako smo naredili za slovensko. Ja, res, ja, stari, fucking naroden vama je že lahko. Ja, se to, no. Ampak, ne vem, tam, veš kaj, tukaj gleda tudi mlajša generacija, pa ne vem, če vajo sploh pozna. Se imajo YouTube, kva pa je problem. Napiš slon in sadež v YouTube, v redu je, imaš. Ja, samo recimo, a veš, tam sta bila ene teme, kakor ste jih obdelovala, ta LGBT pa te zgodbe, ne? Ne vem, če so za to mladino zdaj to tak išu, ki so bile tudi. Ja, pa dober, sej, mislim, ne vem, dober, to je ena od tem, ki smo jih obdelovali, pa tudi, mislim, kaj zdaj, če misliš... Ne, pa se tudi sponzorska plata, veš, ja. Tam, ki si ti pel uno, kaj si imel že enko mat, zdaj sem spet pozabil seveda, ki si nek hoster, ne? Ja. Kao disko kmet. Disko kmet, ok. Veš, to živi naslednjih 20 let, ne? Ja. Ampak se tudi pač LGBT tematika, mislim, a to se tebi zdi rešen v Sloveniji. Ne, nikakor rešen, mislim, sam ni več tabu tema pred tem mladina. Veš, tako kot recimo, tudi sta vi, sta šla reperja se, ne? Zdaj ja. Ne vem, kako so reperji, spoh, narber so še kar, sta se šla travo, ne? Ja. Veš, tlk tam nek sta snemala z unem piči pokitam, ne? Ja. Kako se tem pravilno slovensk reče, no se ni vaš. Ampak sta snemala, ne, pol... Te trava zgodbe, mularija zdaj kadi na ulic, stari, ko greš okay, v ja, cest, ne? Trava se je res spremenila v teh, koliko smo stari, 20-ih letih. Ful. Ja, ful. Recimo, evo, odnos do trave, mislim, je, se pozna ta neka nežna dekriminalizacija, ni legalizacija, ampak ajde, neki se je spremenil na tem področju, ja, siguren je to čist drugač, pa ja, ful enih stvari, ki so bile takrat, veš, mislim, mi smo vse en pisali in delali v obdobju, ko je Slovenija vstopala v Evropsko unijo. Še to. Ko smo imeli še svoj denar, ko nismo še imeli, mislim tako, ko smo vstopali v NATO, tako, to so bili kar eni tektonski premiki za državo, ampak dobro, se le, zdaj bojo pa mogoče kakšni drugi tektonski premiki, kakor zgleda, bomo videli. Ja, bomo šli kam v Avstro-Ugrsko ali kva. Ne, pustva to. Je bilo res toliko slabo? Ne, ja. ne bom začel. Ja, stari, z nostalgijo lahko greva zmeri nazaj do pameti veka. Ja. Tam v jamah, stari, tam v jamah, tam je nam je bilo pa lušno. Ves smo bili skup kot enota. In zdaj sem se spomnil, da moram tole kamero malo predstaviti, ker če te tam skusi iz profila snemo. Prej si bil kaj obrjen, zdaj pa sem, ne? Ja, ni panike. Ne, ti si perfektno, neče se bat. Takole, evo, spet delamo naprej. Ne, toliko si me prej spomnil, ukradene fora, ne? Ni ukradene fora je deljenje, ampak a se kdaj v Sloveniji kradili zares fore tekom vajnega delovanja, recimo, je vama kdo spiznil kako foro? Tako prav, da si rekel piznil mantno. Ne, mislim, ne spomnim se, ampak jaz moram priznati, da sem dost neobčutljiv na to, ker kakšni kolegi iz scene so bolj na to, to je moja fora, jaz sem jo naredil. Mislim, tako stari, reči, da je neki tvoja fora, je ful drzno. Mislim, a veš, tako vse vemo, itak vsi te teorije, teorija zgodbe, koliko je originalnih zgodb, ne, se pravi zelo malo, jaz mislim, da isto vela pač tudi pri humorju, se pravi originalnih setupov štosa je zelo malo, ne. Tako da zdaj trditi, da si ti edini in prvi naredil nek joke je zelo drzno, pa tudi tako se mi zdi, jaz tako,
če vem, da je nekdo glihkar naredil nek joke, pa da ga je videl tok in tok ljudi, se bom res potrudil in ne delati nekaj podobenega, čisti iz te scena higijene. Če se pa zgodi, da ima nekdo isti joke, mislim pa, kva zdaj, ja. Recimo, kot komik, stand-up komik, se mi mislim, dogaja, ne? Jaz prehajam za gorja, seveda na glas, super. In sem ponosen na to, stari, tudi na odri ga uporabljam. Razen, kadar sem, no, se vsem pustimo to, v glavnem, Roglič, ne? Roglič je naš, ne? Roglič, kolesar, the best, Valda Roza Majca, gej fora, ne? Ker pač na prvo žogo. In guess what, ne? Tudi drugi mladi stand-up komiki, pač Roza Majca, gej fora. Je zato, ker so na prvo žogo, ne? In to ni ukradena fora, ampak zato, ker so fucking, ker smo bili leni pisci, ne? Ker smo na prvo žogo, ne? To je problem, to je problem. To je problem. Ja. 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 Mu je treba razviti, ne? Razdelati malo, pa pa gre, ne? Mislim, ja. Pa nasploh ti gej fora, pa so čip fora, ker ni smešen, ne? Mislim. Ma ne, zakaj? Mislim, meni se zdi, pač lej, vse, kar te spravi v smeh, je legit tema. V smislu, če delaš humor, meni se sem zdi, točno to poskuši zmer imeti še nekaj zraven. Mislim, nekaj, kar ni, mislim, pač tudi prdec na odru je smešen. Sure. Ni debate. Ampak, če je samo prdec, to zna vsak, ne. Pač je meni se zmer zdi tako, pri vsaki stvari je tako, skill set je, ne. A znaš, a si v nečem, v enem delu boljši kot drugi? Sam to je po moje vprašanje. Se pravi, vse vsi delamo humor, a si najdu un svoj moment, kjer si ti boljši, kot so vsi drugi. In to. In se mi zdi, da pol tako imaš komedijansko sceno, ki se skup dobijo ljudje, ki je vsak v svojem segmentu v nečem res dober. Ne? Ja. Tako pol rata ta konglomerat, ki je cool. Ne? Malo si mi dal zamisliti, zato ker recimo mi stand-up komik dejansko se družimo na vseh teh open micih, ne, pa to ja. Vse, kar pač recimo tle po Ljubljani dela desetka po celi Sloveniji, pač no, kjerkoliž dela bo in si tudi kaj lahko povemo, ne. Ko sem jaz prišel to sceno, malo stres sem začel, ne, je folk mi veliko stvari povedal, ker je mislil, da sem dela na sceno ali kaj, in sem videl, da kar naenkrat ful fušije, ne, da v fris si povejo ene stvari, za hrbtom si govorijo pa druge stvari, da je ful nezga upravljanje in to mi ni bilo jasno, ker se mi zdi, da je komedija pa ena izmed bolj iskrenih ali bi se lahko rekel, ne, obrti ali kultura ali kaj tazga. A misliš, da je komedija iskrena ali je hinavščna tudi tla prisotna? Kako občutk imaš ti? Jaz mislim, da je tako. V trenutku, kar rata neki biznis, boš imel tudi nekaj tega zahrbtnega momenta, sigurno. Mislim, ker je pač to narava biznisa, ne, se pravi, zihar boš nekomu nevoščljiv, neki ti ne bo prav, neki se ti zdi, da si ti enako dober kot nekdo drug, ki mu gre ful boljš, oziroma, da bi ti mogel delati. Čim je to biznis, se bo to pojavilo. Tako da, ampak, lej, generalno, jaz tako, večina dni se počutim genialno, super, ker je moj del to, da v glavnem delam s smešnimi ljudmi in mi je to tako, to je top. Mislim tako, jaz mislim, da ta naša družba, tudi če so kakšni kreteni, pa tako malo bedni, pa te neki odgovarjajo, pa ne vem kaj, v povprečju je to ful boljši folk, kot večina folka. Tako da, meni se zdi to dober biznis. No? To je dober del, da jih imaš na šihti take, ne? Da jih ni treba imeti v družbi. A veš? Ja, se to, no. Ker v družbi imaš pa pol svoje lahko. Ja, ampak ja, ampak, to veš, to pomisel to, no. Mislim, mi se v glavnem družimo z ljudmi, ki so smešni. Ki niso brezvezni, mislim, ki je tako, ja. Tako da... To je v redu, ja, to je kar v redu, ne. A si kdaj v tej družbi, recimo, prišel na kako idejo in jo pol tudi uporabil, pa pozabil povejati tem kolegi, kukor te je spolnil na no, stari, to sme pa ti spolnil. V tem smislu, jaz, ko družba prebija, ko eno na drugo stvar meče, ne, se kdaj zgodi, da pol, kaj poveš na odri, kukor čist spontano, ne, ki si v elementi, pa pozabiš pis, da to je pa od kolega. Ma dobro, veš kaj, jaz nisem stand-up komik, tako da po mojem imam jaz manj problemov s tem. Mislim, predstavljam si, da ja, v stand-upu skozi prihaja do tega, sem prepričan. Jaz vsejen pišem bolj, tako da so stvari narejene, mislim, nimam tok tega spontanga momenta, jaz se spomnim. Načeloma, odvisen od večera, ampak načeloma se spomnim, ko smo se pogovarjali, tako da ne dogaja se to tako, no. Ampak ja, verjamem pa, da v stand-up sceni, ja, verjetno veliko tega. No. Ena, ker se prebijaš, ne, ja, pa se je to jasno. Rekel si, da pišeš, ne. Povej mi,
tle, mene zanima zdaj, kako pri tebi, recimo, ne bom te spraševal v procesi, ne bom te spraševal tukaj ideje, ker pač to pride. Ne? Vprašaj. Ampak me zanima, a štartaš situacijo, ali štartaš z liki, ali s čem drugim? Evo, pa sem me vprašal v procesu. Ja, sem, ja, ampak sem prej zakrikoval, da nom, pa sem pa rekel, vprašaj, pa sem te. Ja, ful bom dal dober odgovor, kolikor kdaj. Ne, ni pravila. Ful je odvisen od projekta, mislim, ker veš, kaj jaz delam, res, a veš, ali lahko delam skeč, lahko delam predstavo, lahko delam advertising in popolnoma različni žanri. Sej, cilj je isti, pritegniti pozornost, zbuditi dobre občutke pri unih, ki so prejemniki tega, ampak to, kje boš pa štartu, je pa, ja, ne vem, če boš štartu skeč, imaš lahko, ne vem, se to so, ja, basics, lahko imaš dober lik in razmišljaš, kaj bi ta lik lahko naredil. Lahko imaš samo dobro poanto in razmišljaš, kateri liki bi bili najboljši za to poanto, ne? Oziroma najboljši. Jaz celo mislim, da tako, evo, če bi dal en malo iz foha na svet, ki sem ga z leti šele po gruntu, je to ne išči najboljši lik, ki bi to povedal, ker ponavadi pol iščeš na prvo žogo. Poišči najslabši lik, ki bi to povedal. Vem, da je to zdaj zveni malo tako čuden, ne? Ampak išči kontre. No? Zdi se mi, da poanta tega humorja, ki je ni čist na prvo, je to, da se znotraj joke-a zgodi neka kontra. Se pravi, da nek message, ki je lahko sam po sebi smešen, delivera lik, ki ni najbolj primeren, da delivera ta message iz nekega razloga. Ne? To se mi, a veš, se pravi, ja, iščeš najbolj primeren lik, ki je že čuden obrat, ne vem kaj. Mislim, ampak dobro, ne, mogoče sem sam jaz rabu cajt, da sem to pogruntil, ker zdi se mi, da tako večina, ki začne pisati, pa začne delati komedijo, zmer hočeš nadgraditi z istim. Se pravi, ne vem, nekdo je smešen, pa mu boš pa dal še tri stvari okrog iz istega stila, ki so kao, da bo še bolj smešen, pa ni bolj smešen zaradi tega. Veš, kontre pa neke čudne scene so to, kar naredijo humor lahko človeški, a veš, ker ljudje smo bizarna bitja, ne? Mislim, ful redko smo usmerjeni v enosmerne. In se mi zdi, da te elementi naredijo pol uni, eni liki, ki so večni, zmer, ki jih boš pogledal, imajo vseb neko to čudno dvojnost. Ne? Recimo, ta se mi zdi tako, če zdaj moram biti neki pameten, kaj sem se naučil v letih, je ta. Ne delati vse v isto smer, kontre. Ne? Odlično. Recimo, jaz tam gledam vratarja, ne? Ja. In če dava en primer, boljš da se... njega, ki nekje... Ne, da se pač neki menedžeri, se to je muzej, ne? Ampak da smo neka ekonomistična firma, menedžeri se tam prerekajo, prebijajo in če ta vratar prije zraven, pa una prebije, stari, ne tržiš to, je zdaj lepuf akcija, imaš komedijo ugrajeno, ne? Če on pride natr s tem visokim besednjakom njihovim, ne, visokotehničnim, ali kakor se temu reče. Super, super na svet, super na svet. Vidim, da se hitro poštimo po gruntu, da ne, na sveti to so... Ne, to ne so, vem, a je to point, a dajmo na svete. Ja, se vode, stari, fora tem, da publika, ko to gleda, so ljudi, ki jih zanima komedija, ki jih zanimaš ti, seveda, ne, vsi trije, oni, ki jih zanima jaz, familija, kakor gleda, ne, to je to, ostali dokaj, ne. Pozdrav babici. Polnik se učijo, veš, se učijo, ne. Tako da v bistvu za njih to delam. Se jaz tudi kako stvar vprašam, kdaj, čeprav mislim, da vem. In tukaj pridemo pa do naslednjega. Dej. A veš, ko nekaj misliš, da veš, ne, pa spoznaš čez nekaj časa šele, da si se motil. Kdaj se ti je nazadnje to zgodilo? Skos. Ne, pa ni... Če imaš kak primer iz komedije, mora biti iz zadnjih časov. Evo, mislim, lej. Ta trenutek končujem eno komedijo v Trstu, v gledališču, ki sem jo napisal pred več kot enim letom, ko se je začela korona in se še zmer ni končala. In zdaj tole predstavo... Igra ali korone, tudi umc. Oboje. Oboje. In recimo zdaj, ko za nazaj gledam, a veš, jaz recimo lahko rečem, da do določene mere, ne vem, obvladam song smešen, če ga rabim napisati, lahko rečem, ja, znam to, ne vem. Neke kratke forme, ne vem, recimo daljše forme so neki, kar se jaz še zmer učim, ne, in recimo, ja, kle lahko rečem, da ne vem, a veš,
pač zdaj gledam nekaj, kar sem pred enim letom naredil in pač vem, da mora biti boljš, iščem načine, kako je lahko boljš. Takrat se mi je zdel eno leto nazaj boljš, kot kar se mi zdi danes. In ja, bom naredil vse, kar je v moji moči, da bo zdaj boljš. In to ne pomeni, da bo čez en let, ko bom to gledal, to dovolj dobro. Mislim tako, zdaj recimo, da koliko 15 plus let, več, ne vem, 17, pišem, pa redke stvari so preživele ta test časa, da bi rekel, ok, danes mi je enako dober, kakor je bilo, ne. Mislim, ampak zdi se mi, da dobro, dokler ohranjaš to neko samo kritično, mislim, upam, da to pomeni, da napreduješ, ne vem. Mislim, a pa pomeni sam, da greš v kurac počas, kaj povem. E ne, če bi isto si mislil, da je bilo fantastično takrat in da še kar zdaj, ne, pa as bil tudi genialc, ne, ja. Pač boy wonder, ali pa pač jebi ga, ne. Ne, pa si malo prebal samo kritičen, kar si tudi sam rekel, ne. Ja, pa se je oboje. Mislim, jaz mislim, da tako, mladost prinese ta pure, ki sam strelaš dobre stvari ven, a veš, sej recimo, ne vem, prva plata od Slon in sadež je, mislim, recimo men fenomen, pa ne bom rekel, da so komadi genialni, pa da zaznort, ampak mislim, danes ne bi tako, ko sva takrat praktično v 24 urah napisala celo plato, tega danes pač ne morem, ne, naresti. Pa še zmer je kakšen komadi s tam kul, ne, tudi tako. Druga energija je, no. Zdaj delaš počasnej, bolj s premislekom, kjer pač to delaš kot job, ampak ja, rečemo, da meni je cilj, da bom imel iz vsazga obdobja svojega življenja neki zareči v smislu, ej, to smo pa dobro naredili in še danes, ko gledam, mi je dobro, ne. To je super, to je super. A ti je morbit zdaj to znanje, ki si ga pridobil v tem letu, pač tudi od septembra 2020, ki si rekel, da pač kaj dogaja prva sezona tvoja, ne? A ti mora biti to znanje, ne glede na to, da si pač že prej pisal daljše stvari, da je več igr za tabo, ne? Ampak da zdaj konstantno pišeš, ne, koliko da imate vi na sezono, ampak na sezono recimo, da napišeš 200 12. ur, se pravi, kaj je to? Pa je to 6 ur, recimo 6 ja. Ur teksta napišeš, ne? Ja, valjda že gledal na uno urca pa pol, kakor si tekst napisal pred enim letom drugač, ne? Ja, sam je, recimo, ne gledam zaradi tega. Mislim, to je drug format, ne. Tisti je, a veš, kaj dogaja, je short TV format, kle je joke v povprečju dolg 20 sekund. Drugo je, ne. Jaz, mislim, kle sem govoril predvsem o novem mediju, ne. Recimo, meni je gledališka igra celo večernja, ne, se pravi, ne vem, uro 15, uro 20, to je drug format, ne. Sam se, to si že imel tih, ne? Ja, sem imel, ampak recimo, ne vem, a veš, večina stvari v Špas teatru so bile vseeno recimo formatirane, to je bil recimo elaborat stand-up, se pravi, če si pogledal changeover jokov, ne, oziroma kaj se je dogajalo, posamezni segmenti niso trajali dlje kot 3 minute. Se pravi, še zmer v bistvu na tem nekem lok nivoju govoriš o seriji kratkih zadev, ki so povezane skupine. Kle je pa pač vsen neka stvar, ki traja uro 15 in je zaradi tega je drug format. Kle je precejšna razlika. Ja, ja, ful. Se tukaj zvesti gledalci mora biti vejo. To se tudi sem te prej omenil z Borisom Kubalem, sva napisala to igro z Vardo za domovino naprej. Super, okay. Ne? Ja. Pač napisala sva tako, da sem jaz pisal, pa zraven me to nekaj idejo, on je pa pač urejo, ne? On je bil editor v bistvu, pa ta glavni pisatelj seveda, ker ima v žepi ima strukturo tudi recimo, ne? To je bilo fascinantno meni. Ampak to je ratel pol, po moje ocen glede na tekst, kakor če bi bil to stand-up, bi bilo to ena ura, on je rekel, ne, to je ura 20, ura pa pol, zato ker pač je bi ga tip ima izkušen 100 let, ne? In ko sem pri njemu videl, ne, da mu je v bistvu sploh ne razmišlja, ali bo to 3 minute trajalo, ali pa 5 minut, ne? Ampak, ko bo to doprinesel iz zgodbi? A veš, vsak del, ne, ko bo prinesel iz zgodbi? Mene je bilo to kot stand-up komiku nekaj čist noga, zato ker prinesel biti, ne, ki sprej omenil, 3 minute. A je pri tebi, kakor si že delal, se pravi, in plata, ne, v enem dnevi, ki si rekel, oziroma krkol en teden, tu če je bila en mesec, ne, je to še vse in fantastično, je celotna zgodba, ne. A ti je bilo to tebi, ki je noga, se pravi, to poenotenje zgodbe, ali si recimo s pisanjem igre šele do tega prišel.
da se pravi, da vsak bit mora biti del zgodbe, da jo dopolnjuje in gradi in seveda nadgradi s tem. Ne, le, mislim, una prva plata se je zgodila, takrat nisva razmišljala čisto o ničemer in se je pač sam zgodila. Ne. Mislim, nisva razmišljala o občinstvu, o zgodbi in ničemer. Pač tist smo plunali ven, pač kaj je bilo nekje in to se je zgodilo. Od tam naprej, ne, pač ko začneš to početi kot svoj posel, pa pač valjda razmišljaš. Ne. Jaz včasih se sprašujem, a sem pri kakšnih projektih preveč jaz predvsem razmišljam o tem, kako bo gledalc to sprejemo. Ne. Probam nekak dojeti, kako bi nekdo to sprejel. Pa včasih zaradi tega mogoče delaš preveč komercialno, ampak kajde, rečemo, da sem jaz, pač najdu sem svoj profil tega, kar je meni všeč, se jaz pač izdelam komercialno, ne, se pravi, jaz delam za čim več ljudi. In zaenkrat, ne, in glede na odzive pa projekte, se mi zdi, da dost dober lahko cenam, kaj bo večini folka cool. Ne. In pač ja, mislim, to se pravi, ni to zdaj, kaj bo to naredil za zgodbo, to je, mislim, kaj bo to naredil za zgodbo, je meni pač tehnični moment. Pač meni je končni moment, ki me v bistvu zares zanima, je to, kako bo gledalc spremljal to in kako bo šel ven potem, ko bo videl, ali če bo iz predstave, kako bo šel ven, s čem v glavi bo šel ven, ali pa ti vi, ko bo prešaltil, oziroma kdaj bo prešaltil in ko bo odgledal celo zadevo, kva bo imel od tega, kaj je to. Pogledal sem odajo, kva se mi je zgodil. Ok, tukaj mora biti eno vprašanje. Ne? Če gledava predstavo, pa dobro veva, da tudi in pri komediji nekako je tako, da lahko na konci zadnji del etape, ne? Tudi našponaš na polno in bojo vsi nasmejani šli domov. Ja. Bojo šli pa prazni. Pri televiziji recimo imaš pa ti ljudi kot noter preletijo in jih je treba ujeti v tistem trenutki. Ja, mislim. Prodaj, ne? In jih moraš prijeti in držati. Predstavi jih imaš pa na zicih. Ja. Razen če v zagnuju, poti bojo šli, ampak a se ti to kdaj zgodi? Ne bojo šli. Ne bojo šli, smo še kar v Sloveniji, ne? Ker so plačali karto. A ja, okay. Mislim, ja, ne vem, koliko predstav pa je bilo pri nas, ko so ljudje odhajali, ne zares. Ker ja, to je bistvena razlika, ja. Gledališče, mislim, komedija, gledališče ima res to prednost, da jebi ga enkrat, ko so noter, ne? TV je ful bolj triki, zato mora biti, pač enostavno mora biti hitrejši, moraš tudi vedeti, da boš zgubljal ljudi, moraš vedeti, da jih boš sprot dobival. Ne vem, jaz mislim, da recimo v eni oddaji pol ure ali pa eno urni, jaz rečem, da mora biti, ne vem, nekaj benchmarkov, se pravi, kle se pogovarjamo, 3 do 4 stvareh, ki si jih bo človek zapomnil iz te vdaje in bo rekel naslednji dan, ne vem, kolegu v službi, ti stari jaz videl, uno so naredili. Se pravi, da je nekaj teh stvari, ne boš na filu pol ure ali pa uro samo s temi stvarmi, ker je, ne vem, sploh pri tedenski vdaji pač z writing teamom sestavljenim iz 2 do 3 ljudi pač tega navš naredil. Jaz mislim, da če pri nas, če dosežeš to, da imaš une 3 zapomljive stvari, ki ti jih zna človek našteti, kva je bilo v oddaji, si naredil. Ok, to je v bistvu ful dober nasvet, ne? Zdaj pa mi pove, kje si dubil, pa recimo tudi ta tempo še vsak teden tok narediti, a veš, to, a si dubil to na teh tvojih dolgometražnih, se pravi, igrah, ali si dubil to tudi na teh komercialnih zadevih, ko ti delaš pač čist preprost za agencije, ne, za oglaševalce? A si to že premel vse? Ne, mislim, jaz dober, jaz to, lej, mislim, da zmer ne moreš iz drugega izhajati, kakor iz sebe. Jaz izhajam zmer iz tega, kako jaz stvari gledam, pa se pa probam uživeti, probam razumeti, kako so ljudje, na kakšne načine so različni od mene in na kakšne načine bojo različno spremljali te stvari. Jaz vem, kjere stvari so meni dolgocajtne, vem pa tudi, da jaz recimo moja pozornost za kakšne stvari je ful krajša, kakor od drugih ljudi, in probam recimo to balansirati. Se pravi, ne, mislim, zmer izhajaš po moje točno to. Kaj so teb žur stvari, kjer stvari teb ratajo dolgcajt, no? Na pol ure se restira. Na pol ure?
Ja. Nekaj, včasih je bilo 12 minut. Ja, stari, to so bile ta stare. Ja. Še, zdaj delajo neskončno staro opremo. Ja. Se pravi, smo še kar pregledalcev, da se to jaz neče narežem, zato imamo ja, dve kamere. Se pravi. Se pravi, ti imaš oče gledalca in kaj drugem dolgcajt, kaj tebi dolgcajt. Kako se uživiš recimo v 14-letno deklico, ne? No, pol žensko, ne gre, ne? Se ne. Ker staj, nikoli nisi bil tam, ne? Nikoli nisem bil tam in... Ta dom, in ja, zdaj je tudi uradno, če bo kdaj kakšna obtožba. Ne, ampak... Ne, predvsem generacijski moment je pa itak nepredvidljiv, vse to se pa vsakmu zgodi, pač staramo se. Ne? In jaz ne morem razumeti, kaj zdaj enemu 14-letniku dogaja, jaz lahko razumem samo mojo generacijo in starejše. To sem lahko dojel, to, kaj je danes 14-letnik, kva je njemu fani, pa za kva. I don't know. In zato prihajajo zmer nove generacije, hvala Bogu. Škrlecem smo se tudi imeli na enem intervju, ampak ga nisem tega vprašal, ker tudi še nisem vedel, kako se tip dela, ne? In nisem vedel, da obstaja TikTok. Ne? Ja. Stari tip točno dobro ve, kaj dela. Ne? Veš, mlad, ja, lušten, ja. Ne? Tudi vodil ti je še male sive celice in deluje zabavn content, ki je hiter. Veš, ja. TikTok je hiter. Mladina zdaj, ko zajema vsebino, zares nabere knjige ali pa bere članka, ampak zraven počne še nekaj na telefoni. Ja. Ajš, so, in kako jih prevzeti? Dobar, se mislim, a ne počnemo vsi tega. Jaz mislim, moram priznati, da pomisel, kdaj si na zadnje gledal doma film in nisi bil na telefonu vmes. Mislim, vse ne vem, mogoče ti delam krivico, ampak ja, res. Veš ko, decembra sem mogel za enega pogledati ful filmu, pa sem jih, jaz si gledam pol na dvojni hitrost, ne, pa nimaš cajta zraven no, okay, piska. No, ampak si gledal na dvojni hitrost, ampak hočem reči. Ja. Kar se tega tiče, smo vsi šli malo rad s koncentracijo, ne. Mislim, tega dvotirnega, ker je pač hitrejše se dogaja. Ja. Ampak ja, moraš se prilagoditi temu. Ampak dobro, jaz mislim, da to ni point, recimo, če se pogovarjava o tem, kaj je smešen 14-letniku. Dobro, hitrost mislim, da je generalna stvar, ki se je zgodila v zadnjih 5 letih res ekstremno. To, kar je bilo 5 let nazaj dovolj hitro, zdaj ni dovolj hitro. To govorijo seveda za slovenski trg. Ja. To, kaj pa smešen 14-letniku, pa jaz nimam pojma. Ampak, a mu je kaj drugega, kakor recimo te klasične, kar smo se mi smejali in kar se tudi naši očetje, pač te tabu teme, až pri 14-ih, kot je naroden, pač spolnost, kakor še kar folk fucking ne upa reči, kurac pa pička, ne, až im je naroden, odnosi recimo, ja, ja, okay. Ta odnos do staršev, až, ki si odraščaš, se pravi, do autoritet, se pravi, v tistem primeru šola, ne. Ja, teme, ja, ampak jaz mislim, da estetika, kako, a veš, kako zgleda skeč, ki ti je res smešen, kako je pa čist druga. Ne? In ja, ja. Jaz mislim, da mi starci lahko do določene mere kao probamo neki, ampak ponavad so te poskusi bolj kot nepatetični. A veš, mislim, ker se nekdo 40 let spravi, kao, ja, zdaj bom jaz neki blizu mladini, zdi se mi tako. Boljše deli svojo stvar, boš imel svoje občinstvo, pa tudi tako je, recimo, mislim, spet slon in sadež, če gledam, meni je neka bizarna finta, ampak ne vem, dokler so še bili koncerti, a veš, nam se še zmer dogaja to, da imamo mulce za občinstvo, ki jih v bistvu prepelajo fotri, ki so bili naši feni in nekak pol te generacije se organsko dogajajo, ne? Da te poznajo pa, da jim je kul ta humor, ampak tako, da bi pa zdaj upu reči, jaz bom pa naredil nekaj, kar bo dogajalo 15-letnikom. Ne, sad ne rabiš, ampak zato, ki si rekel, da dela za čim širšo publiko. Ne? Če delaš neko televizijski format, recimo v petek zvečer, soboto, nedelja zvečer, recimo, ne? To, ki je včasih imamo tale Galunič, ne? Vsemi svojimi inkarnacijami, to moraš imeti od 15 let do pa stara mame, ne? Do 80 nekako. No pa sej, lej, zdaj poskušamo, zdaj smo gli zaštartali novo oddajo, ki se reče v petek zvečer. A res? Ki je v petek zvečer. O, super. Kdo bo pa voditelj? Blaž Švab. A res? Pa Melan, mislim, pa je že voditelj. A ja, je že voditelj, Blaž je drugač pevec Modrijanov in je v bistvu oddaja nek tak naslednik narodno-zabavne petkove oddaje, ki smo jo pač razširali malo bolj v pop, ampak ja, recimo, veš, noter delamo skeče, ki pač so men najširš možno oziroma so men tist, kar je men zabavno, mislim, se mi zdi, da recimo kle streljamo res na širok. Ne vem, a bo kakšen 14-letnik to gledal,
mogoče tudi, ampak ja, recimo upam, da bojo pa ne vem, od 30 naprej letniki to gleda. A si se v pogumu pa celo sodeluješ zraven? Kako misliš? Da, kot nastopajoč. Ne, ne. Si pisatelj. Sem pisatelj. Odlično, to bo pa prišlo pol dokumentarca. Ampak najprej, da tle malo reklamo še naredimo. Koliko težko je recimo v skeč prepeljati človeka, ki se prej ni ukvarjal s komedijo, tako da bi stopil na oder ali pa pred kamere? Precej, mislim, zakaj, v kjerem kontekstu. Ja, niso hiter, delivery imajo slab, nimajo tajminga, to ne? Ja, mislim. Ampak ko jih pol dresiraš, ne? Ker tam so neke super zvezde, predvem, da odblaža kolegi in kolegici, ne? A ja, ne, oni ne sodelujo, ne, v skečih malo, ja. Pač... A imaš profiče, improvizatorje? Profiče, tako. Ti je improvizatorje, ne? Tako, mislim, ja, pač ne vem to, Mario Čulibrk, Jernej Kogovšek, Miha Brajnik, pač... A ja, ti je, to so fajn fanti. Ta fajn fanti. Ja, pa je v redu, pa je v redu. Tudi eno punco imamo. A res? Ja. A boš povedal, kjera je, ali ja, ne smeš? Lahko povem. Lucija Harum. A res? Ja, super. Sam po mojo ne poznaš, tak. Mlada igralka, fajn. Super, super. Ja. Ja, se že veselim teh petkov, ne, kakor nimam televizija. Vse imaš tudi na RTV portalu. A, to, 4D, ne. Dost reklame. Ok, se pravi... Del... Dost reklame, mislim, modelno. Zabavati. Se pravi, delaš to, ne, to, ja. Kot pisatelj. A si scenarist celotno oddaja ali si zadolžen samo za skeče? Vse delava z Blažem, se pravi, ja, imam tudi celotno oddajo. Mislim, selej, oddaja je itak sploh zdaj v korona. Ta oddaja je mišljena precej večja in širša, kot kar se zdaj dogaja. Zdaj smo ful skoncentrirani na glasbo, tako da dokler bo korona, bo precej glasbena, potem dobimo še en moment nek... krajev slovenskih in tako naprej, ampak ja, pač zdaj je zelo veliko glasbe, tako da zdaj se umestnega scenarija ni za znort veliko, ampak ja, celo oddajo pa nekako položimo spet skupi cela ta ekipca, ker jaz mislim, da je tako. Ta teamwork je edino, kar garantira, da bo nek rezultat, ki bo približen znosen, ker nastavno, če moraš imeti na kupu ljudi, ki so dovolj iskreni in cool, da si povejo, ej stari, ne vem, to meni ne štima za to, pa za to, pa za to, klemam dvome za to, pa za to, to je edini način, da je nekaj boljš. Mislim, ker človek nekaj sam dela, ne bo, mislim, lahko si še tak genij, ampak se boš zaplezil s to postano, tako da mora biti ekipa, no, tako in zaenkrat je klele the best, mislim, tako, band, tukaj not, to je genialno, ne vem, mislim, pač poslušam. Dobri je, no. Cool, cool. Hvala bom in tudi gledalke in gledalci, pazi to množidostno pravo, gledajte in poslušite, ampak ena ideja za komike, ne? Tukaj si rekel, rabiš ekipo, stand-up komiki, ne? Delamo vse sami, načeloma pišeš sam, ne? Če ne, ja. Ene dva še prepisujete v Sloveniji, igraš sam, ne, režiraš veste, sam. Veste, kdo ste. In hodič je o tem, da se, težko se je gledati, ne, težko se je gledati, trpiš, ne, že dolgo se para ta cajt, ki se gledaš. Ampak, ja, ampak... Ampak se treba, ne, ampak, ne. A bi svetvov, se pravi, da bi se recimo tudi stand-up komiki spravili netar v eno skupnost, pa drug drugem rekli, le, stari, tole pa ni to, ne. Pa dober, jaz mislim, da se to že dogaja, ne. Mislim, kolikor jaz vem, obstajajo že ti malo timčki, pazi, klobuk ti odnesel. Grem po inga, ti kar povej, ne, pa te bom poslušal. Te bom počakal, pa boš naredil res. Veš ko, tam so ugraje. Ja, timčki. Skratka, timčki, stand-up. Ja, kar govor. Se mi zdi, a ni tako, da pa sej si govorite, mislim, kaj prvo, itak imate v desetki, je pač itak to malo komentiranje en drugega, kaj je bilo, kva smel dober, kaj ni bilo dober, pustimo to, kaj si rekel, da koliko je kle iskrenosti zraven, ampak vse je nek feedback, konc koncev, ne vem, Uroš, Kuzman, Perica, to je geng, ki si po moje kar vse en povejo, je pa res, da ne vem, meni se zdi, da se ful premal, jaz sem recimo pripričan, da je to next step slovenskega stand-upa, so pač združenja izvajalcev in writerjev, ker pač ustrajno se v slovenskem stand-upu ta kompleks, če nisem avtor svojih jokov, pol to ni nič, uveljavlja, kar mi je tako butast. Eni ljudje so ful boljši v writingu, eni so ful boljši v izvedbi, združ to, ne. Mislim, konc koncev recimo, ne vem, to, kar sva midva z Bizovičarjem počela, je basically točno to. Mislim,
pač on je perfekten izvajalec, jaz dober pišem in smo združili ta znanja. Mislim, kva je zdaj? Mislim, ne, a veš, zdi se mi, da v stand-up sceni je prav ta nekaj tako, kot ima v slovenskem filmu. Ne? Če ni režiser, tudi avtor, pol je nekaj narobe. Za kva? Naj vsak nekaj naredi, v čemer je dober. Ne? Tako da, ja, jaz mislim, da tako... Ne sam to, da bi mogel timsko delati v stand-upu, jaz sem pripričan, da pač ta razparceliranje dela bi samo dobro delo. Nekdo zna od ful dobre joke pisati, eni so ful dobri v deliveryju. In če imaš pisca, ki zna prepoznati, v čem je nekdo dober kot izvajalec, je to najboljš, kar se lahko zgodi. Pol piše za njega, tako da bo on dober, to je to. Odlično, odlično. Ne vem, kako bi sem te Perica pa Kuzmanks rekel, ne, seveda sodelujejo, ker pišejo skupaj tudi daljša dela igre. Ne? Ja. Mlajši komiki si med sabo devamo joke, recimo, če kaj tazga napišeš, kar, ne, da ne moraš sam reči, ampak pač, da napaša na ta karakter, kakor ga imaš, ne? Oziroma, ker veš, kdo si na odri, ne? Daš komu, kakor bi mu to sedl, uporabili, ali pa teganje, recimo, tegamo si drug drugem joke. Ne? Se, se to je to, sam na pač... Žeža, ampak... Majhni ravni, ne, na ravni enega joka. Ne. Tako, tako, ne pa na, na zgodbi, ne. A pogrešaš kaj glasbeno komedijo v slovenskem stand-upu? Pa veš kaj, dobro, slovenski stand-up spremljam to, kako kar ne, v desetko pridem pa gledam, kva je novega, ne. Tako da, mislim, nisem zdaj toliko diamavc, da bi rekel, premal je tega, se ne vem, koliko je sploh tega, se kdo pa sploh glasbeno. Mark Džamastagič je imel neki, pa umpa kuna sta imela, Mark pa, ko sta bila še, Mark pa, zdaj le sem pozabil, sta imela gozno tudi, no, tale vdajo na YouTube, sta okay. delala. Pozabil, Jure. Ja. Jure, pozabil pa, kako se piše. No, to, pa je pa bolj, ko ne, to mislim, da je še kjer glasbeni komik v Sloveniji. Ne. Ja, Kuzman seveda je pa Rok Škrlep, recimo. Ne. Pa je dober Urh. Ja, ta je Umpa Kuna. Aha, to je, ja. To sta ona dva, okej. Okay. Te, v bistvu, slam poetry, ja. Pa na ter. Ja, mislim, ne vem, a veš, mislim, to je itak, ja, moj ta osnoven žanr je music comedy, tako da, okej, okay, to mi je itak bliz. Samo, ok, daj, tukaj mi je eno stvar pove, recimo, pri šalah, ne, in tudi malo daljših bitih, ne, ne, da znam pisati glih 5-minutne stvari že, ne, ker se moje stvari tiče, ampak je zajeban, ne, če poveš punchline, ne, v refreni, ker pri glasbi refren ponavljaš, ne, ja. Uno, leva špura, gas, špas, pa to, ne, toliko sta imela vedva, recimo je bil super, je deloval, ne? Ja. Ker je Kitica gradila pač ta, to tenzijo, ja, do Petra. Ne? Še, do tako, Petra, ja. Ja. Kako tle recimo uporabi ta osnovni joke, ker ga znaš napisati, dvovrstično, če ga znaš napisati, kva daš to v Kitico, pol v refren, kam daš to, ali vmes, ali se nadgrajuje, ali zgodbo najprej napišeš. Kako narediš smešen komat? Fak, mislim, da to je zajeban vprašanje. Ja, ne, pa, sorry, ne, ampak daj, mislim, več stopenski je, ki je po moje tako, veš, ja, klemaš eno je komedija, eno je muska, ne. Ok, pustimo musko, ker tudi vi sta imelo klasičen blues, je napisan na treh akordih, ne, in tudi vi sta rokčino pač pilala 1, 4, 5 komade grama, ne. Ja. Vse v redu, super, ni problem. Ne, ampak hočem ti reči, pri muski je pač imaš določena pravila v smislu, refren mora delati, ne, v smislu, da si ga, mislim, se vse mora delati, no, ampak refren je un, ki se more zgoditi, da veš, da je refren, ne. In pač imaš to eno špuro teh glasbenih pravil, ne, in imaš puro komedije. Ne? In ja, jaz mislim, da komedija je točno to. Če bi tako generalno rekel, je to. Refren mora biti en joke zase. Se pravi, refren je uno presenečenje. Refren je, do sem smo pelali, in potem je, refren je basically punchline tega komada. Ampak po tem punchlineu se more zgoditi to, da pelaš to zgodbo spet naprej nekam malo drugač, kot si hotel, ali pa narediš še variacija B tega joka in variacija C tega joka, na katero seveda paše ta punchline še zmer, tako da ajde. Ja, ampak ko ta tretjič ponoviš, ne, bi ga lahko malo spremenil, pa narediš še iz teh, ne, v bistvu so ti refreni setupi. Ja, se recimo, evo, ne, vzamejo primer Matina Spretepa, ne, okay. Naš
Pokličite na številko, ne, sorry. Ja, imaš, ne vem, setup, ok, neko družinsko življenje, pol imaš presenečenje, refren, ki je narodno zabaven, ampak govori o tem, da te mat pretepa, ok, it's a surprise, in pelaš v bistvu zgodbo, ponovitev, druga kitica je basically establishment še enkrat istega, ampak ker je verjeten, ker je osnovna premisa tako prefuknena, zdržiš še drug refren, da ti je še zmer v redu, pa se pa zgodi, ok, obrat, ampak je v redu, zato ker foter pa še trikrat bolj noke, pa pač nek obrat in si naredil v bistvu nek zgodbeni moment, ki je nek mini preobratek, nismo ostali pri pač istem. Ok, in zdaj pričakujemo stari pet plat od naslednje pol leta v Sloveniji, ne? Ker si povedal glih, kar recept, ki je odličen. Recepti nič ne pomaga. Bravo, to, to, pridemo končno do tega. Škrlecan sem gledal vajen pogovor, kjer knjige bereš, ne? Super, fajne brat knjige in si rekel, najprej izkušnje, po nasveti, pa pa šele literatura. A je to še kar drži? Ne spomnim se, a to sem kaj, knjige o komediji? Ja. Ja, se strinjam, ja. Se pravi, treba jeti na odr, se spiliti gor, ja. Biti prepričljiv, mislim, zajeti publiko in pa začeti naprej. Zdi se mi, da to velja povsod, sploh pa v Sloveniji, res tako, nimate kje biti strah. Stari, naša najbolj profesionalna scena ni dovolj profesionalna, tako da nimate kje biti strah, pejt probi. Nimaš kje izgubiti pri nas. Ok, zdaj prijel pa do tega vprašanja, ki imam že cel cajt na jeziku, ampak zdaj prav trenutek, da presekam. Super. Super nasvet in me zanima. Zakaj se počutiš bolj vrajterje kot nastopajočega? Ker sem gledal dost tvojih nastopu, ne? In nisi bil lesen, ampak si bil, pač, si bil ti, ne? Ja. In si bil dober tam. Zakaj misliš, da je Bračič boljši, recimo, kakor pa Karas, ne? Kakor ti? Ne, gre za... Primsen uprava, ja. Zato ker je seveda lik, ne, tist, ja. Ko ga igraš gor na odru, pusmo, ne? Ne, gre za udobje, ne vem. Pač... A ti ni udobno gor biti na odri, stari? Niso živo tam letik, ste po četoram špila ali baš pa... A ja, ne, muska je čist drugo, muska mi je super. Ja. Muske nimam nobenega problema, tudi improliga mi je absolutno super, tam jaz nimam nobenih težav. Kamera me matra, zato ker pač skozi razmišljam o tem, kaj in kako se vidi na kameri in pa se vidi na kameri, da razmišljam o tem. Zato nisem dober na kameri. Ampak, kakor si rekel, ne? Najprej praksa, ne? In zakaj se večkrat ne bi postavil pred kamero, da zgubiš ta strah in da jo odmisliš, ja, da je nekaj domačega, a vidiš, kamera? Ne, kamera te ima rada? Ja, ne vem, če me ima rada, to je eno. Drugo je pa, ni mi treba, mislim, ker imam dovolj dela z drugimi ljudmi, pa še en moment je tle. Pol, če bi to delil, pol si spet na tem lohu vse sam, meni je pa tako, z leti mi je vse boljš mi je delati z drugimi ljudmi in mi je tako, zakaj bi se matril, če imam tam Marija pa Jerneja, ki sta fucking genialna pred kamero in jo ima res rada, ne? Zakaj bi jaz neki sekle silu? Ona dva sta boljša v tem. In če ima jaz lahko sprovajdam joke, v katerem bosta top, to je to, tudi naredili smo. Ste skupaj zmagali. Ja. To je dober, to je dober. Kdaj si odrastil to, da si si to priznal? Ker nrbrž na začetku, ne da si bil nevoščljiv, ampak se vemo, ko si mlad, ne gledaš, kake kitare imajo drugi bendi, ne? Ajš, pa enkrat začneš poslušati, kako musko imajo, ne? Pa pa šele uživaš, ne? Ampak kdaj si pa gotovo, da je v redu, tudi če stopiš malo na stran in rečeš, fant je tole pa v redu. Ja, ne vem, ne znam detektirati, kdaj, ja, če se spomnim, ja, začetkov, recimo, benda smo bili malo jezni v smislu, mi smo kao najhujši, vsi ostali so kurac, pa smo se dost hitro skulirali, se mi zdi glede tega, no, da razumeš, da vsak počne svojo stvar in da je ful ljudi ene stvari ful dobro počne, čeprav je tep to kao, ne, nekaj. To je res, ja, to je res. In pa slišiš urleke, kako fantastično špilajo in misliš, pis domateno. Ja, ne? Kako... recimo. Pa so dobro, mislim, danes dobro, instrumentalisti, ne? Sploh z novejšim zasedbam. Muska, stari nisva se niti dotekla še zdaj pisanja. Ko je bila tvoja prva igra in ko je bila motivacija, da se lotil? Po moje prva stvar, ki sem jo napisal, je bilo za Valeto z enim kolegom, ki so bila tako malo dynamic duo, komični,
neki skeči, ampak ja, dobro, tis ni bilo 20 minut, tis je bilo 10 minut na neka fora. Ne, ne vem, kva je bilo. Čak, pa sta bila ta klasičen comedy duo, straight guy, funny guy? Ne vem, kva so bila. Ja, še nista vedela, tudi da obstaja kitala. No, kva je bila pa prva pol resna, recimo, po srednji šoli, ne? Po moj prva predstava, ki sem jo zares napisal, veš, kaj sem, pač ok, impro liga šola, po je bila štafeta mladosti, se pravi, skeči in to, in v bistvu v tem času, se pravi, to je, da je to 2000, ja, neki, ena, ne vem, dva, sem po moje, ja, napisal sem Štefko pa Poltko, to je ena taka simpatična, pol ruralna komedija, ki je bila glede na to, da smo to delali praktično neznani, produkciji Kud France Preširen takrat, je bil v bistvu kar tak mini hitič, to se je kar tako po Sloveniji igral, bile sta dve punci, ki sta bili babici, ampak sta to počeli na malo bolj zares način, kot kar recimo, ne, mame manke pa to. Tako da, ne, imeli je nek simpatičen moment in ja, tist je bila recimo ta prva tako celo večerka, pa tist je bilo kratko, ne, 40-50 minut, ne, koliko je bilo. To je bila prva zadeva, ki sem jo tako napisal. In kot je pripeljalo do tega, da si jo napisal? Pač hengal smo, pač to je vse impro druščina in smo se odločili, pa smo naredili predstav. Že, ampak glih tukaj impro druščina, ampak glih, pazi, yes and, da? Yes and, druščina, veš, se tam dobiš na kupu in potem igraš neke prizore, ne? Ampak tukaj je pa razlika ta, da nekdo napiše scenarij, pa celo potem greš, ne? Ali je bilo to samo okvirno napisan scenarij, tako kukaj? Ne, ta je bil kar zares dobesedno, napisan, ne? Tako. Ampak to si se potem sam mogel lotiti, ne? A ste igrali, pa si sam prepisoval potem? Ne, čist sem, no. Pač napisal sem, ja. Sam kot je potem zmotiviral to, ne? Ker improvizirati nerbrš, ti z lahkoto improviziraš, pa greš, pisa, zdaj pa pisal, je pa muka, ne? A ni? Pa ne, v glavnem ni. Mislim, odvisen, koliko tega počneš. Jaz moram, ne vem, zdi se mi, da sploh ljudje, ki smo iz improfoha, ful lažje začenjamo. Se mi zdi, mogoče imate stand-upri mičken teži to, ker se ful bolj obremenjujete točno to s tem končnim rezultatom. Improfolk, ko ga jaz gledam, ful hitrej, neki butne, proba. A veš, pa če ni dobra ideja, poradiraš, greš dalje. Ampak ni toliko sekirancija okrog tega izhodišča, da začneš, ne. Se mi zdi, da smo kle impro ljudje malo bolj lahkotni glede tega in spomenj se in fukan stran idejo. Mislim, ni hudga, ne. Mislim, pač, ok, ne. Tako da... By the way, super na svet. Super na svet, generir milijon idej, ne. Obhrani dobre, briši slabe. Ja, mislim, dobro. Sej se razume, ne. Ja, čeprav, ja. To kar treba povedati, veš, kar treba povedati. Ja, stand-up, spet, stand-up scena se včasih, ja, res drži nekih jokov, ki ni dober joke. Pač pozab, stari, ni dober joke. Če se ti folk ni zasmejal, ni dober joke, ni neumna publika. To, kaj ja, pa danes niso štekali. Stari, v publiki 50-ih ljudi, če se ti niso zasmejali, boš težko rekel, da je to dober joke, sam danes niso štekali. Po moje poradiri joke. Ali pa ga boljš povej. Ali pa ga boljš prepiš. Ja. Pa ponovat na stand-up in iglih 50 ljudi, imaš malo men, ampak zato ga pa večkrat poveš, pa večkrat se testiraš. Ker ful pomeni je tudi eti, tudi kak greš gor. Ne? No, pustva. No, ampak ne, ampak govoriva, se, to si deli, recimo, jaz mislim, da cela komedija si deli stvar ponovitve. Ne? To, kar je v stand-upu standard, se pravi, danes ta joke ni delu, naslednjič ga probu tako povedati, bo mogoče delu. To je recimo stvar, ki jo ful velik resnih igralcev komedije pri nas ne razume, se pravi, delivery je vse in lahko naredi iz no joke v joke, dejansko. Ampak, a veš, spet imaš, ker so ful različni igralci, a veš, ker ne vem, profi igralci imajo to tendenco, da enkrat, ko je narejena predstava, je to zabetoniran. Ne bo šel probavati različne načine, kako en line povedati, da bo dobil večji efekt, drugač ali pa nekaj, kaj, veš. V stand-upu je to normalno. A veš, in je recimo to kar razlika, ne, recimo, mislim, profesionalen teater načeloma bo tako, kaj je bil narejen,
bo ostal. Razen seveda uni igralci, ki res razumejo komedijo in razumejo, da pač ja, moraš ohraniti duha predstave, ampak ja, vsaka predstava je v bistvu na nov se ti naučiš, aha, takole moram, če tako povem, se to zgodi. Mislim, se pravi, da je ta komedija je veliko bolj živ organizem, kot recimo drama. Zdi se mi, da dramo lažje sfiksiraš, ne? Še zmer je to nek tok emocij med gledalcem pa izvajalcem, ampak v komediji si ful bolj, rečemo temu, DJ, kot si v drami. Se pravi, res moraš vsakič znova oceniti, kako občinstvo plava in glede na to prilagoditi svoj delivery. Ne? Ok, tukaj bova šla naprej, ampak samo ena stvar me še zanima, tlele, k stole vgli govoril. A niso gledali nikoli Rovana Atkinsona? Pa ne mislim zdaj Mr. Bean, ne? Ampak njegova kakršne koli predstave, kot tip z izjemno malimi, no, malo, ne malimi, male besede, ampak z mal besedami, ne? Ja. A, ček, to še kar dela. Ko je Goli niso gledali Rovana Atkinsona, ko izjemno, spizda, ker se nisem malo besedami, da. Malo besedami, narediti se od joke, ne? A veš, ker v bistvu vse igra. Ni tekst važen. Ja, ampak, ne, ampak se ne govorim samo o igri. Ja, ne, pa tudi, kako priješ do tega, kako govori, kako ne glašu, mislim, vse attitude, kak imaš, ne? Vse kot celota, kot igravc, ne? Ja. In to bi pričakoval od dramsko šolenih igravcev, ja, da se tega zaveda. Ampak se ne govorim o tem, da se ne zavedajo tega. Jaz govorim samo to, da niso navajeni tega, da lahko spreminjajo to tekom same predstave. Veš, ker vseeno obstaja ta nek dekret, bilo je tako, je bilo zrežirano, zdaj pa tako je. A veš, ja, ja. Medtem, ka komedija ne more zares tako delati. Mislim, lahko imaš, seveda, so perfektne komedije, ne vem, tipa v drami Jez, ne, ki si ga imel, ki je pač komedija, ki je bila pač zrežirana tako na hard, pač res un psihološki realizem, da je sam tako, ja, tako vsakič izvedi natančno tako in bo delal. Ampak recimo, jaz mislim, da vse, kar je komerc komedije, se pa mora sprot prilagajati temu, kako se odziva občinstvo. A na kolikih, mislim, a delate kdaj za recimo interno publiko vaje celotne igre? Se pravi, ne pred premjera v tem klasičen smisli kupi karto, ampak da dela za svoje frende, improvizatorje, da povabš, pa rečeš, kako se vam zdi? Dobro, ja, ne, improvizator, mislim tako, v gledališču ne vabimo improvizatorjev, ker itak, mislim, no, ne bom rekel, da je njihovo mnenje irrelevant, ampak ni to ciljna publika, ne. Comedy crowd ni ciljna publika komerc teatra. Ne? Definitivno, ampak glih za to smisel te improvizatorje, če kdaj povabite, ne? Zato, ker pol oni ti lahko dajo ta nasvet, kako malo fino pošraufati, tole bi pa znal delati, ker več glav več ve, ne, tako si prej rekel. A bi bilo ono tako, bi ti zjebal celo predstavo? Ne bi mi nič zjebal, ampak to je kaos. Mislim, v trenutku, ko imaš tok narejeno predstavo, da lahko povabiš človeka, mi komedi na sveti mi več ne pomagajo, no, tako bom rekel, bolj mi pomagajo na sveti, v smislu, predolgo mi je, tam mi je dolg čas in tako naprej. Aha, to, no, se glih za to. To mi veliko več pomeni, kot kar veš, kva bi ti mogel z unim jokom. Ne, posamezen jok itak, no, celota je važna, ne, spod. Ne, ampak se zaradi tega ja, ti pravim, v bistvu mi veliko bolj prav pride mama, ali pa en, ki je glih z šihta v letu, ki je cel dan, ker mi veliko bolj relevantno pove, kaj ga je motor. Če dava primerjavo z musko, isto pri komadi lahko rečeš, stari tale dvourn intro na solo čembalah, ne, dajmo malo skrajšati, ker se malo vleče. Tako. Dobro, solo dobro. Solo čembalo. Ko? Ko pa drugega? Ko pa drugega človeku zave za solo? A boš citre? Na čem boš pa deli solo? Ja, mislim, 2 ure, treba se znajditi. V glavnem pa prideva do tega pisateljskega dela, ne? A tudi na začetku seveda tile si režiral sam? Režisiral. Režisiral, ja. Ja, da. A jeba, ne? Režiral, ko zdaj bi jebeš pizda, veš, kuk, jaz tuhtam, ne, moram pol še besede pravilno uprabljati. To je zajeban, jaz nisem tukaj brihtam, ko zgledam. A ti je bilo težko na začetku svoje delo predati pol režiserju v roke? Še zmer mi je težko. Še zmer ti je težko. Ja. Se težko posloviš od tega otroka. Ful redko se sploh poslovim.
in verjetno bo tako tudi ostalo. Se pravi, dejansko nosiš vse to predstavo, te like in kakor on reče, dajmo to tako ljudi igrati, rečeš ti, menimo režiserja. Ja, pa ne, ej, ful, veš kaj, majhna scena smo, relativno malo ljudi, s katerimi se ujamaš do te mere, da je pač obstaja ta 100-odstotno zaupanje, da je on prebral tist, kar si napisal in je razumel enako kot ti. Seveda to ne pomeni, da more biti točno tako, ker parkrat se je zgodil, da je nekdo videl nek potencial, ki ga jaz absolutno nisem videl in je realiziral to veliko bolje, kot sem se jaz sploh kadarkoli zamislil. Recimo, ne vem, v primeru, ne vem, predstave realisti, ki sem delal s Tijano Zinajč, recimo se točno to zgodil, ne, jaz sem do nekje segel in ona je šla dlje s tem in je tako, pač se je tudi odzivi na to predstavo so pričali o tem, da smo naredili nekaj, kaj tako. Ok, v komedi smislu res lahko rečem presežek, in to je najlepše, ko se to zgodi. Ampak ja, to, da sem pa živčen pri predajanju dela, je pa pač enostavno zaradi tega, ker sploh v komediji imamo premalo kadrov, ki bi rekel, on je odličen režiser komedije in me sploh ne zanima, da mu bom tekst in je narejen, mislim. No, pa res pa je, da je zelo mehen, ne, tudi bazen. Ja, valjda. Če gledaš tam v Manhattanu, ne, je lahko 2 milijona ljudi, kukorkoli, sam kamorkoli vržeš kamen za danes, 2 igralca pa 3 režiserje, ne. Ja. Sred Amerike je na 2-milijonskem mesti, pa tudi nimaš kje za se pomagati. Ja, pa pomagati, se tudi, če gledaš pač Netflix produkcijo, ni zdaj glih tako, da je čist vsaka stvar genialna, ne. Pri vsem njihovem znanju, obrtnem in tako naprej, se redko zgodi to, da se poklopi vse. In tako, da, tako da pri nas je pa to še težje. Se pravi, v bistvu ne gre, mislim, gre za neko kontrol frikovstvo delno, gre pa pač sam za ta strah. A veš, jaz sem nekaj naredil, kar res upam, da bo dober, ne bi rad, da se to unič v enem trenutku zaradi nepozornosti ali pa nečesel. Kako pa pol zgradiš sploh ta zaupanja, recimo, ne? Ker v življenju je tako, da ljudem zaupaš, ne? In če se izkažejo zaupanja vredni, seveda si pol srečen in temu reče fantastično prijateljstvo in sreča do konca življenja, ne? Ali pa za 3 tedne, kakorkoli češ. Kako pa tle, recimo, v tem mehnem bazenu najdeš te 3 ljudi, kakor jim lahko zaupaš? Pač delaš s čim več različnimi ljudmi in pač najdeš une, s katerimi si kompatibilen, ne? Mislim, pač spet smo pri tem, jaz mislim, da je res... Preveč kompliciram. Končni odgovor pri nas je deli. Deli, najdu boš ljudi, s katerimi si cool. Jaz se mislim, da je ena ful velika stvar, ki se pri nas še premalo počne, je to, če ti nekdo dela cool stvari, če nekoga spremljaš in je tako dvigen telefon, poklič ga. V Sloveniji smo, vsi se poznamo, vse ti lahko reče, ne, me ne zanima delati s tabo, ampak probi. Mislim, meni se je zgodil ful enih stvari, ker me je folk poklicil, ali sem pa tudi celo jaz koga, ej, delaš mi cool stvari, dajmo se dobiti, dajmo videti, da smo. Tako, a veš, zdi se mi, da, pa sej se vse več tega dogaja, ampak dobro je to, mislim, ni razloga, zakaj se to ne bi dogajalo. Odlično, se pravi dober na svet, če imate kako fajno idejo, pokličite njega. Ne mene klicati. Človek, kakor ima ful preveč cajta, ne, nima. Evo, kako si pa za sebe vzameš cajt? Kdaj pri vsem deli reče, zdaj pa dost, zdaj pa rabim uro, dan, teden? Ne vem, polet grem na morje za zelo dolg cajta. In to je ta relax in tam si ti sam in nadvigneš telefona, maila nabereš. Ma, berem mail. Ampak ja, pač, je kar relax, ja. Prav, cel let na polno, pa en teden, ali pa en mesec off. Ker tako 2 meseca off. To je vredo, ja. To je vredo. Ker se treba tudi spočiti po poštenem delu, ne? Nujno. Nujno. Odlično. Fora tem, da vidim, da imaš že suha usta. Ja. Glej, tako bova rekla. To bo, ne bo za danes vse, ne? To je prvi cirka, del. Prvi del, ja, bravo. 1 urco imava, koliko 1 urca sedem, se pravi, sporežem na 1 uro, ja. Se vem. Ne, folk to gleda, stari. Ja. Hvala vsem, ko gledate. Hvala vam, je. Ja, pač fajn so, ne? Ne, se v redu. Ne, se fajn. Zaradi odličnih gostov, če sam govorim, starim band ne gleda. Si probil. Ne, valjda, da ne. Mora biti pa, zakaj pa ne, slabo, ne? Zrež mene, sem ven. E ne, če imaš ti kamero na sebi, stari, okay. Tako se naštimo. Se, bednik.
Drugič bom na sebe dal, ja, stari leto. Čakaj, tebe se sploh ne vidi. Ne, na GoPro-ju se mi vidi, valjda, no, ki daš rok. Sam sem nije šrok, pa več, še na robi. Jaz sem drugač ful suh kot kun. Prost, prekinul sem te. Ne, nisi. Ja. Najlepša hvala, Jure Kara, se vidimo v naslednjem delu. Pa gledajte, kaj dogaja. Ne? Pa... Gledajte, kaj dogaja, gledajte v petek zvečer, gledajte ful stvari, gledajte. Pa stokite ga na Instagrami. Skos, nimam Instagrama. Oh, hvala Bogu, saj je normalno. Ajde, folk, čau. Čau.